niso. Ampak mi smo danes tu tudi zato, da to postanejo. Naj bo obvezno spoštovanje ustave, temeljnih človekovih pravic. Naj postane obvezno raziskovanje škodljivih učinkov cepiv. Naj postane obvezno testiranje učinkov celotnega cepilnega programa za dojenčke in malčke. Obvezno mora biti, da je javnosti dostopen celoten seznam škodljivih učinkov. Obvezno je treba razkriti vse sestavine in kontaminante v cepivih, pa tudi to, kako medsebojno vplivajo. Vse to, kar sem naštela, je tudi zgodba demokracije. Sedaj pa vabim k sebi tukaj na stopnice znano Slovenko. Ne bom še razkrila, kdo je. Vabim jo k sebi. Že prihaja. Mislim, da je ne rabim posebej najavljati. Ampak za tiste, ki ste malo dalje, Saška Lendero! Z nami bo podelila svoj pogled na predlagano spremembo novele zakona o nalezljivih boleznih. Saška, izvoli. Dragi starši, iz srca pozdravljeni. Lepo mi je, da se nas je tukaj enkrat za spremembo res kar nekaj zbralo. Še vseeno pa mislim, da tukaj le ne stojimo samo zaradi sebe in zaradi svojih otrok. Stojimo zaradi, tukaj tudi zaradi množice tistih staršev, ki so danes hoteli biti z nami, pa niso mogli iz takšnega ali pa drugačnega razloga. In pa veste kaj? Tukaj stojimo tudi zaradi tistih, ki v tem trenutku pojma nimajo, kaj se dogaja, ki jih sploh ne zanima. Nekega dne, Bog ne daj, bodo morda prav te starši opazili pri svojem otroku težave, ki jih ne bo hotel opaziti nihče drugi, ali pa jih ne bo opazil v resnici. In takrat bodo ti starši nujno potrebovali možnost, ki jo želi oduzeti ta novela, ki jo želijo sprejeti zdaj. Za to možnost stojimo danes tukaj, za nas in za vse tiste, ki jih danes tukaj ni.